Но аз му снимал даунхил, бе. Се не видим кога той е. Па че ме спорта право коло за това, не? Му видо, зай. Dobrodošli spet u Čorči po Ištali. Dobrodošli u mojemu rodnom kraju, Kranjska Gora, najlepši kraj kar ih obstaja. Evo, danas vam bomo predstavili downhill. Saj tako so meni rekli, da to tu zgleda, nekje eno gorsko kolesarstvo. Na vaši levi strani se lahko gledate progo, po kateri vozijo s kolesi. Danas sem jaz nekaj od tega tudi naučil. Tako da, pustimo se presenetiti, kar bo, bo. Z mano Grega, učitelj gorskega kolesarstva, downhilla, kako bi temu rekel zdaj? Gorskega kolesarstva, zdaj bolj splošno, downhill je pač ena disciplina. Aha, disciplina je. A mislim, to se boste pa kaj pri tih? Ja, to vse tle dol gremo. No, res? Skoki, tuci, vse. Sam ti smo v nor, da greš kaj dol? Ja, ti si v nor, da greš v ring. Ja, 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 možno. Zdaj malo povej, tili kolesje, to so prav posebno dizajnirani za to, ali kva? Ja, to so posebna kolesa za spust, imajo malo več hoda, malo večje vzmetenje v zadi, v spredaj, malo debelejše gume, širšo volanco. Pa čelado moš imeti po čalama? Ja, to pa skoraj, da. Ja, tako pa čelado. Full face, se reče. Zdaj še tle zaščitam. Kaj poškod imaš? Ja. Pa je tak šport, podoben kot ti. To je tudi. A smo ramo že spahnjeno? Ja. Tu, da? Včer. A včer so... Evo, to so borci, ne? Če ne v ringu, pa na kolesah. Spahnjeno ramo nam bo zdaj fun pokazal, kako se voz kaj je dol. Pa sem pa še jaz spustil, kaj, vi mislite, da jaz to ne upam, ali pa? Ha? Šetko. Gremo, ha? Gremo. Gremo. Zato govor, ker misliš in delim to, kar hočeš, sve v ringu, v muski, v life, bo je fight. What I needed. Samo stile jupi, stil skupi. Potiramo si krte, ki so žene v pupi. Ti sam počupi, ne te vidijo in slišijo. Tole tukaj ti igra mačke z mišljo. Da ju predstavo slišijo. Blisno, me predstavo širšo. Negativo zbrišmo. Pišmo realno, čute mentalno. Mi čoči pen čočo, vse sakcionalno. What I needed. Zdaj, svi do mene, ninja, ga te star, za tabo, pred tabo, a? Ja, a greva še s kolesom, eno? Kva je? Malo sem zmatran zelo že, pa včer od treninga, pa muskel fibr imam, pa to, veš. A tako, pa imam pa jaz tole, proteini.si, en izotoničen napitek, boš malo za mesto zgubljene soli, boš malo pomogl. Hvala, stari. Respekt. Se vidimo, a ne? Ja. Bom pa jutri, stari, ki bom malo bolj tako, a ne? Pripravljen pa to, pa bom pa šel s kolesom, da vidiš, kaj na kolesu delam, stari, ne sam na nogah. Dobro, pa pa jaz grem, ne, pa se vidimo. Se vidimo, stari, hvala ti, ej. Ajde. To je bil Grega, pa to je bila Čorči po Štala. Se vidimo naslednji vdaj.